Pozdravljeni. Na vrsti je že drugi prispevek iz naše serije o veliki nagradi Bahreina 2021. Danes si bomo ogledali prispevek pred kvalifikacijami. Verjetno ste opazili, da je današnji posnetek objavljen malce kasneje kot ponavadi. Namreč bil sem zaseden, kajti doletela me je čas, da sem lahko se preizkusil na komentatorskem mestu za prvi in drugi prosti trening. O tem, kakšna je bila ta moja izkušnja, bom napravil poseben prispevek, kateri bo objavljen verjetno v ponedeljek. Kot običajno bomo najprej začeli pri tistih tehničnih novostih in zanimivostih. Sveda prva dirka v koledarju sezone 2021. Po drugi strani bi lahko tudi kaj pričakovali novega. Namreč pred kratkim so se zaključila zimska testiranja in kakšna ekipa bi lahko tudi skrivala določene elemente, a temu ni bilo tako. Kljub vsemu kar nekaj zanimivih posnetkov. In najprej se bomo ukvarjali s tistim, kar je skrito pod pokrovom pogonskega sklopa tovarniške ekipe Mercedes. Vsi smo opazili tisti dve izbuklini, a kaj se skriva spodaj? Pri pogonskem sklopu Mercedes izgleda, da so šli novo razvojno pot. Zmanjšali so tako imenovani intercooler ter povečali vsisne kanale. To vidimo iz teh risb, kjer je določen del označen. Po drugi strani, ukolikor primerjamo to postavitev elementov pogonskega sklopa s tistim, ki je prisoten naprimer na Williamsu, bomo opazili, da gre za enak pogonski sklop. Torej pri Mercedesu imajo izjemno vitek pokrov pogonskega sklopa. In prav tu zna biti določena prednost ali pa tudi šibkost, kajti slab pretok zraka pod pokrovom zna pregreti marsikateri element. O tem smo že govorili v prejšnjih prispevkih, a sedaj imamo prave risbe, prave fotografije, ki potrjujejo ona dejstva. In kot zanimivost, če pogledamo bolid Aston Martina brez pokrova, bomo zopet ugotovili isto. Druga točka, na katero bi rad usmeril vašo pozornost, so pa prednji aerodinamični profili pri Ferrariju in Aston Martinu. Ne gre za neko tehnično novost, ampak za dva popolnoma različna koncepta. O vrtincu Y250 smo že govorili v enem izmed prejšnjih prispevkov. Sedaj poglejte tiste robove pomožnih profilov. Najprej pri Ferrariju, kako so agresivni, in jih primerjajte s tistim, kar vidimo na prednjem aerodinamičnem stabilizatorju Aston Martina. Seveda, na prvi pogled je jasno, da gre za čisto drugačen koncept. A kljub vsemu to ne pomeni, da je eden boljši od drugega. Na bolid je treba gledati kot na celoto. A na nas, navdušencih, je tudi, da malce spoznamo te zakonitosti in kaj lahko prinese določena sprememba na takem elementu. A kot neke vrste poslastica še posnetki Ferrarija SF21, tokrat konice nosnega konusa. Ta je požela veliko zanimanja pri predstavitvi in ukolikor se spomnite, sem jo imenoval nekako hibridno rešitev. In če pogledamo te bližnje fotografije, bomo lahko lažje sklepali, v kakšno smer so šli pri skuderiji Ferrari. Namreč iz tistih prvih posnetkov, namenjeni seveda strokovni javnosti, so tudi pri Ferrariju marsikaj zakrili. A tu si lahko ta element ogledamo iz različnih zornih kotov. Sedaj si lahko predstavljamo na tej risbi, kako potekajo zračni tokovi po nosnem konusu. Seveda imamo tri variante, kot lepo vidite, in res mene osebno spominjajo tudi na tak prehod, kot ga vidimo naprimer pri Mercedesu 2V12.
seveda le delno. Kot sem omenil, le kot zanimivost. Seveda, sedaj je prišla na vrsto tista analiza drugega prostega treninga in seveda deloma prvega. Priznam, imel sem privilegiran sedež, a povem vam, da je moja koncentracija v določenih trenutkih bila usmerjena na govorenje in seveda poleg tega tudi na spremljanje dogajanja. Kar se tiče samih kvalifikacij, bo zanimivo videti, kdo bo osvojil najboljši štartni položaj. Tu vidim nekako izenačene možnosti tako za tovarniško ekipo Mercedes kot za Red Bull. Treba je poudariti, da tako na prvem kot na drugem prostem treningu smo videli bistveno manj odpeljanih krogov kot v sezoni 2020, ko je bilo na voljo 90 minut. Po drugi strani bi lahko sklepali, da pri ekipah so začeli z varčevanjem pogonskih sklopov in to že na prvi dirki. Namreč imamo nov element izpušno cev, teh jih je 8 na sezono, a poleg tega, kar se tiče tistih običajnih motorjev z notranjim izgorevanjem MGU-H, MGU-K, turbokompresorja in da ne bom našteval vseh, se ni spremenilo nič. Spremenilo se je število velikih nagrad. Namesto 17 jih imamo 23. In to pomeni približno četrtino več, kar je ogromno. Seveda za Mercedesom in Red Bullom nekako sumim, da bomo lahko videli koga z ekipe McLaren. V mojem osebnem mnenju so naredili velik korak naprej. Tu ne bi izločil Ferrarija, ki vsaj na hitrem krogu je izgledal meni izjemno konkurenčen. Videli bomo, kaj se bo zgodilo na dirki, a to ni bistvo tega prispevka, ukvarjamo se samo s kvalifikacijami. Na to mislim, da bo kdo z ekipe Alfa Tauri. Alfa Romeo Racing me je presenetil in to na pozitiven način, medtem ko, kot že tolikokrat poprej, so me razočarani pri Alpinu. Med tistimi zadnjimi bi rad poudaril, da po mojem osebnem mnenju so pri Williamsu prehiteli Haas. A seveda, gre za rezultate prvega in predvsem drugega prostega treninga. Videli bomo, kaj se bo zgodilo na samih kvalifikacijah. Jutri je na vrsti tisti zadnji briefing, kjer bomo imeli dovolj podatkov, da bomo lahko sklepali tako o strategiji in seveda razmerju moči na progi. Zaenkrat hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.